Lepo pozdravljeni. Ta teden tudi v Štrasburu zaznamujeta mednarodni dan žena in pa pustovanje. Moj čestitke ob dnevu žena se je zanimivo odzvalo rekordno število obiskovalk moje spletne strani. Tako da hvala v znak spoštovanja tega praznika, sem si te dni skupaj z kolegi nadel tudi posebno značko. Dan žena praznujemo že stotič. Kljub temu, da se je položaj žensk v tem času izboljšal, smo poslanci v dveh resolucijah žal ugotovili, da še zmeraj obstajajo precejšnje razlike med spoloma. Te razlike se denimo kažejo v plačah, za ženske zasluži manj kot moški, nadalje je nizek delež žensk na vodilnih položajih. Pri ženskah je tudi večja verjetnost za revščino. Podatki namreč kažejo, da kar 17% evropskih žensk živi v revščini. Na boljšo vključenost v evropsko družbo pa čaka tudi romsko prebivalstvo. Zato nujno potrebujemo bolj učinkovite ukrepe, ki bodo pripomogli k njihovi socialni, kulturni in gospodarski integraciji v družbo. Omogočiti jim je treba enakopraven dostop do zaposlitve, izobraževanja, primernih stanovanj in zagotoviti varstvo temeljnih pravic. Tudi tukaj je treba bolje vključiti lokalne in seveda nacionalne organe oblasti. Komisija bo predlog strategije za vključevanje Romov predstavila letos aprila. Boljša integracija Romov pa je tudi ena od prednostnih nalog madžarskega predsedovanja. Resolucijo o Romih je predstavila madžarska poslanka Romkinja Laroka. Bila je sprejeta s presenetljivo visoko večino poslancev vseh političnih skupin. Nekaj predstavnikov Evropskega parlamenta se bo marca udeležilo tudi zasedanje Sveta Združenih narodov za človekove pravice. Na tem zasedanju pa ne bo Libije, saj je Generalna skupščina Združenih narodov nedavno odločila, da Libijo izključi iz te organizacije. O nemiri v Libiji in o bližnjem vzhodnem mirovnem procesu smo poslanci razpravljali s Catherine Ashton, visoko predstavnico Evropske unije za skupno znanje politiko. Razmere v Libiji se hitro spreminjajo, zato mora biti Evropa pripravljena, da se odzove z različnimi ukrepi, kot so morebitne dodatne sankcije ali pa humanitarna pomoč. Evropskemu svetu smo predlagali, da sproži postopke za priznanje nove oblasti, ki jo je oblikovala uporna demokratična opozicija, v kateri so mladi in ženske imele pomembno vlogo. Vendar krize še ne bo kmalu konec, saj Gaddafi vrača udarec tudi z tujimi plačanci, ki prihajajo tudi iz Balkana. Večji podarek spoštovanja človekovih pravic pa je treba prihodnje dati tudi v odnosih med Evropsko unijo in Iranom. Ti so se v preteklosti osredotočili zgolj na jedrski program. Spomnim naj na hude kršitve človekovih pravic v tej državi, zlasti po predsedniških volitvah leta 2009. Nadalje je v Iranu veliko število izrečenih in izvršenih smrtnih kazni, tudi pri mladoletnikih. Vse to so stvari, na katere je prav, da Evropska unija opozori in ustrezno ukrepa v dvostranskih odnosih. Predsedniku komisije Barrosu smo predstavili naš pogled na gospodarsko upravljanje. Po našem mnenju je ena od pomembnih napak v preteklosti bila, da so imele članice na nekaterih področjih preveč svobode pri svojih odločitvah. Gre za aktualno temo, ki bo konec tedna predmet izrednega vrha voditeljev članic evroobmočja. Na tem srečanju bodo voditelji med drugim razpravljali o oblikovanju stalnega sklada za pomoč državam v finančnih težavah. Zato pa je treba delno spremeniti Lizbonsko pogodbo. Morda bo kdo rekel, da je Lizbonska pogodba šele komaj stopila veljavo, pa jo še treba spreminjati. Okoliščine, še posebej ekonomska kriza, so se spremenile, zato je edino prav in primerno, da se ustrezno odzovemo. Tudi če zaradi tega treba pač dopolniti pogodbo. Še pred nekaj tedni nisem verjel, da bo ta proces tako hitro stekel. Med finančnimi temami pa smo govorili še o proračunu Evropskega parlamenta za leto 2012. V posebni resoluciji smo izpostavili naše prednostne naloge za naslednje leto, med drugim zagotavljanje visokega kakovostnega dela na zakonodajnem področju. V razpravi sem poudaril, da se načeloma strinjam s proračunskim varčevanjem na evropski ravni, vendar pa treba vseeno jasno povedati, da se realni obseg evropskega proračuna v primerjavi z bruto domačim prihodkom v okviru Evropske unije in v primerjavi z nacionalnimi proračuni držav članic iz leta v leto manjša. V zadnjem desetletju se je proračun nekaterih držav podvojil, na primer v Veliki Britaniji, kar je 2,5-krat več, kot je znašala rast proračuna Evropske unije. Glede na to, da se je EU proračun premalo povečal in glede na nove obveznosti, se po mojem mnenju lahko pojavijo težave z nekaterimi izplačili v naslednjem proračunskem letu. No, obiskal nas je Pál Schmidt, predsednik Madžarske, ki trenutno predseduje svetu Evropske unije. Schmidt je
bil do avgusta lani še nas poslanski koleg in tudi podpredsednik Evropskega parlamenta, predstavil je prednostne naloge predsedstva in reforme na Madžarskem, no ponovno pa je bila pomembna točka tega zasedanja njihov medijski zakon. Pri Turčiji in Črnogori pa je glavna ni debate, njuno prizadevanje za članstvo v Evropski uniji. Črnogora je nedavno dobila status kandidatke, ta status je omogoča, da začne formalna pogajanja. Smo pa poslanci izrazili zaskrbljenost nad korupcijo in pa organiziranim kriminalom v tej balkanski državi. V poročilu o napredku Turčije pa smo izrazili skrb zaradi zastoja pri reševanju ciprskega vprašanja. Poleg tega smo zaskrbljeni nad pomankanjem dialoga med političnimi strankami. Tudi v Turčiji je žal prisotno omejevanje svobode tiska, vse to je pa upočasnilo njihova prizadevanja in pristopna pogajanja v Evropski uniji. Na odboru za kulturo sem kot poročevalec v senci za Evropsko ljudsko stranko predstavil amandmaje na poročilo o predšolski vzgoji. Udeležil sem se tudi sestanka tako imenovane konsenzualne skupine za Koroško. Pobudnik sestanka je bil avstrijski kolega Strasser. Od koroških Slovencev sta se sestanka udeležila tudi Sadovnik in dr. Šturm, bilo pa je tudi 6 avstrijskih in tudi 6 slovenskih poslancev. Mislim, da gre za dobronamerno pobudo obeh strani, ki želi preseči dolgotrajne konflikte med Slovenci in Nemci na Koroškem. Zato jo je potrebno preseči, upam, da lahko evropski poslanci kaj pripomoremo k temu. Tako, to naj bo vse. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost in vas lepo pozdravljam iz Strasbourga.